Pozdravljeni v novem dnevu z Jezusom. Haleluja. Govorimo o Božji zmagi, govorimo o Božjem maziljenju in vemo, da je Bog pripravil čudovite stvari za nas. In govorimo stvari, ki si jih odrekamo in govorimo pozitivne stvari često. In dajmo napadati še ene par stvari, da nam ne morejo krasti blagoslova, ker moraš vedeti, ti nisi v karanteni, ti si osvobojen vseh vezi, ti hodiš z Jezusom kot največji zmagovalec, kar obstaja. Lahko da so to ene pravice omejene, ampak danes moraš vedeti, Bog ima izreden načrt zate, ki je totalno neomejen. In samo, če ga poslušaš, lahko hodiš v njem in zato moraš vrst stran stvari, ki niso od njega. Danes dajmo se odpovedati poraza. V 2. Korinčanom 2.14 prav, hvala Bogu, ki po Kristusu, ki nas venča z zmagoslavjem. Haleluja. Reci, jaz sem ovenčan z zmagoslavjem v Kristusu. Na meni je krona zmage. Jaz se odpovedujem vsake miselnosti poraza. Haleluja. Nikoli si ne reči, da si zguba, da si poražen, da ti ne bo uspelo. Pozabi to. Ti si več kot zmagovalec v Kristusu. 2. Korinčanom 2.14. Nikoli več ne izpovedovati pomankanja modrosti. Zakaj? Ker Jezus Kristus je za nas postal Božja modrost. 1. Korinčanom 1.30. Kristus Jezus je za nas postal Božja modrost. Se pravi, nikoli več ne reči, nisem dost pameten, ne vem, kaj bi naredil. Namesto tega reči, Jezus je moja modrost. Kristus Jezus je moja modrost. Haleluja. Nikoli več ne izpovej bolezni. Zakaj? Izija 53.5. Po njegovih ranah smo ozdraveli. Matej 8.17. On je prevzel naše slabosti in si nadel naše bolezni. Se pravi, Jezus je tvoje ozdravljenje. Reč, v ranah Jezusa sem ozdravljen. Ne, jaz nisem bolnik. Jaz ne bom ostal v nobeni bolezni. Gremo še naprej. Dajmo napadati skrbi in frustracije. 1. Petrovo 5.7. Vse svoje skrbi preložite na nje, saj On skrbi za vas. Haleluja, reci, jaz sem brez skrbi, ker Jezus skrbi za me. Haleluja. O, to je pa the best. Dobar je biti človek, ki nima skrbi. Haleluja. In dajmo se odpovedati vsazga suženstva. 2. Korinčanom 3.17. Kjer pa je Gospodov duh, tam je svoboda. Haleluja. Tako da danes nisi sužen nobeni stvari tega sveta. Haleluja. In dajmo še eno, dajmo se odpovedati obsodbe. Zdaj torej ni več nobene obsodbe za tiste, ki so v Kristusu Jezusu, Rimljanom 8.1. Reci, jaz sem v Kristusu, nobene obsodbe ni za me. Haleluja. Oče, vod nas danes, da smo blagoslov v tem svetu, da smo luč v temi, da smo sol zemlje. Bote blagoslov, kamorkoli greste, kjerkoli ste. Amen.